Slovenskega atletskega kluba brez dvoma najlepši letni čas, tudi če temperature še niso povsem vigredne. Dve tekmi je SAK odigral v tem delu prvenstva in obakrat je odnesel zmago. Minuli teden v gorneavstrijskem Föklamarktu, včeraj pa pred domačo publiko. V gosteh so bili amateri zvezdnega ligaša VAC iz Wolfsberga. In če tudi je trajalo zelo dolgo, so se na koncu veselili v športnem parku Velceneg domačini. Zimski odmor je bil očitno predolg in apetit na nogomet velik. Nad 500 gledalcev je sledilo temu koroškemu dvoboju. Novi obrazi pri domačih so Željko Mitrakovič, Uroš Rošar in Tilen Kompan. Po repravici tekma ni bila ravno vrhunska, tudi slabi teren, ki se je šele ravno kar otresel snega, je prispeval svoje in tako traja do 24. minute, ko se SAK v belem prvič pojavi pred vrati gostov, Dario Biščan in Kristjan Gobst mimo vrat. Goste so navadni v celotni tekmi samo enkrat in to v 33. minuti, ko botruje domačemu vratarju prečka in s tem je VAC za ta dan svojo upravil. SAK se trudi, poskuša, zadnji odločilni udarec pa manjka. Tako ostaja nebo po prvem polčasu delno oblačno. Po slabi uri se poškoduje Tadej Žagar Knez, namesto njega pride Tomir Ril. Sedaj gre pri domačih bolje od nog in naenkrat ima Dario Biščan svojo smrtno priložnost, Soldo pa je na mestu. Trener domačih se odloči slabih 15 minut pred koncem za menjavo. Iz igre gre Mitrakovič. Na zelenico pride mladi Koletnik, zamenjava, ki se bo izkazala kot zlata vredna. Nekako visi zadetek v zraku, kot za SAK. Uroš Roša s silnim udarcem, odlično pa spet brani Soldo. 3 minute kasneje pa lepo sije sonce, Murad Velju pošlje usne po tekazenskem prostoru, Koletnik podaljša in Dario Biščan. Usnje caplja v mreži, zid se je zrušil, kako veselje. 1:0 za slovenski atletski klub. Biščan, številko 22, sprosti vse krče. Dva igralca zadnji žvižg sodnika slišita le še iz slačilnice. Najprej mora po drugem rumenem kartonu predčasno pod prho kapetan gostov Patrik Pfennig. Tik pred koncem tekme pa mora zapustiti igrišče po nepremišljenem prekršku še Kristjan Globst. Zmaga, ta pa je v žepu. Na koncu individualna kvaliteta, vemo, kaj je Bišči sposoben, super trenira, kvalitetno je pripravljen in enostavno vidimo, da mu manjka pol sekunde. Pred tem je pa imel 2-3 situacije, ki pač jih ni rešil, ampak vidimo po drugi strani, kako pomembna je telesna pripravljenost. On je ostal zbran, željanje dokazovanja, hoče se dokazovati in enostavno potem se je na koncu to izplačalo in je nagradil on svojim golom celo ekipo. Slovenski atletski klub premaga amaterje VAC z 1:0 in sistem bistveno izboljša položaj na lestvici.